ozavestiti javnost in razviti neke stereotipe, ki veljajo v zvezi z mladimi. Namreč, govori se, da smo mladi zelo apatiči, tako kot je že Monja povedala, in radi bi to razbili. Namen današnjega dogodka je, da študenti skozi lastno iniciativo predstavijo pogled na mlade oziroma s pomočjo strokovnjakov, ki se ukvarjajo z mladimi raziskovalno, kot profesori, kot raziskovalci, nekako načnejo debato iz, rečemo, raziskovalne perspektive in pa njihove lastne o tem, v kakšnem svetu živijo slovenski mladi. Pri okrogli mizi sodelujejo študenti Filozofske fakultete v Mariboru, konkretno gre za ekipo iz oddelka za sociologijo. Jaz mislim, da ni apatična, da jo določene stvari zanimajo in jo vedno bolj zanimajo, bolj kot na primer pred 10 leti jih zanima šport, bolj jih zanimajo prostovoljne dejavnosti in se prostovoljno udejstvujejo. Je pa res, da so področja, ki jih zanimajo, vedno manj in to je politika in delo. Tipično, torej dve stvari, ki sta manj povezani z recimo temu ugodjem, trenutnim ugodjem in tudi trenutno vizijo, ker mladi nekako se zdi nimajo vizije onkraj diplome ali pa malo razmišljajo o tem, kaj bo in pravzaprav tudi težko vejo, kaj jih čaka. Ena ključna teza v sociologiji mladine je, da se dogaja trend prezentifikacije, se pravi mladi razmišljajo o tem, kaj je zdaj in tukaj, ne razmišljajo o prihodnosti, ker je prihodnost preprosto negotova, ker je ne zna napovedati nihče, niti predsednik vlade, da tako rečem. In prezentifikacija je pač reakcija mladih na takšno situacijo, ker ta pogodba med družbo in mladimi, če boš pridno študiral, boš dobil dobro socialno eksistenco, več ne funkcionira in kaj mladim pravzaprav drugega ustane kot mnogim mladim kot razmišljanje, kar bo pa bo, torej prezentifikacija. Če bi rekel negotova, bi verjetno bilo precej točno, ampak hkrati mogoče ravno ta prireditev poskuša dati nek drug uvid v mlade, da mladi zmorejo, da imajo kaj za pokazati, da so aktivni, da so angažirani, da preprosto niso apatični, zaprti v svoj lastni svet. Moj nasvet bi bil, da se je treba intelektualno ukrepiti, še posebej to velja za študente, torej učiti se in na tej osnovi poskušati premakniti Evropo na bolje, da ne rečem svet.